Gledate oddajo Klepet ob kavi. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Živimo v svetu moderne tehnologije. Živimo v svetu hitro razvijajoče tehnologije. Danes imamo res tako neverjetne možnosti. Tole recimo je grelnik za brisače. Ha? Kaj si mislite, da bojo kdaj kaj takega naredili? Skratka, veliko moderne tehnologije. Vsak mesec imamo nove telefone, vsak mesec ali pa vsak teden, skoraj vsak dan neke nove modele avtomobilov in vsega. A vendarle na določenih področjih pa morda nismo tako zelo napredovali, kajti šolski sistem, kot ga poznamo, je takšen, v sistemu sedimo za mizami in dvigujemo roke ter poslušamo to vršico že dolgo, dolgo časa. A vendarle tudi tukaj obstajajo drugačne možnosti za starše, ki želijo torej nekaj več oziroma ki želijo morda drugače. In danes imam v svoji družbi magistra Pavla Demšarja, ravnatelja zasebne osnovne šole Montessori in isto Kordiša, direktorja Valdorfske šole Ljubljana. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Dobro. Sicer zelo, zelo malo je še vedno, oziroma nizek je ta odstotek učencev, ki se izobražujejo torej v zasebnih nekih ustanovah, nekih 0,84. Ampak pustimo to, moj namen danes je, da tudi sama pridobim informacije o tem, da malo primerjam, kaj, kako, na kakšen način. In mogoče, če začnemo pri vas, kaj je tisto, zaradi česar se Valdorfska šola, valdorfski sistem najbolj razlikuje od tega zasebnega javne šole? Kaj je največja razlika po vašem mnenju? Razlik je kar nekaj. Najprej bi vse rekel, vse smo javne šole, ne? Zato ker delujemo v javnem interesu in smo, tako da tle to ločvanje pač glede na organizacijo, kdo je ustanovitelj in tako naprej. Ne? Ampak v glavnem valdorfske šole, kar je osnova valdorfske šole, je to, da nekako poskušamo dojeti otroka kot neko razvijajoče se bitje in v bistvu zdaj program prilagoditi na to, kaj v danem trenutku rabi. Ne. Tukaj gre seveda za razvoj posameznika in pa za razvoj skupnosti. Zato mi nismo pristaši kaj preveč mehkih razredov, ker tam se sociala ne more glih dobro razviti, ampak je, rečemo, tak normalen razred 20-25 je kar fajn, je zaželen, s tem, da mislimo, da je to dober, ne samo, da je čim manj tem boljš, ne, ampak da se pol lahko sam enemu posvetaš. Seveda je pa to zahtevno za učitelje, ki se morajo potem malo več energije vložiti v to, da se pa tudi ukvarja pa z vsakim posameznikom, ne, ker tukaj je pa zelo pomemben, da bistvo prilagodi glede na trenutni razred, trenutno situacijo, da se potem pač prilagaja. Se pravi, ni nekih testih, copy-paste sistemov, kjer dejansko rečemo, ampak dejansko se dela s posameznikom v skupini. Ja, seveda, mi rečemo, da je poučevanje umetnost, ne? Ampak to ne zdaj, da samo rišemo pa modeliramo pa tako naprej, ampak dejansko učitelj je tisti umetnik, ki mora začutiti razred, ki mora začutiti krog, ki je zdaj in kaj te trenutno rabijo, da se bodo pač najboljši Odlično. Hvala. Kako pa pri vas, kako vi gledate na to, kaj je dejansko največja razlika od šolskega sistema, ki ga sicer poznamo? Ponavadi povemo, kaj mi ponujamo, ne primerjamo se radi. Dejansko pa naša... Ampak starši na koncu dneva vas primerjajo. Zagotovo, ko se odločajo, kam bodo vpisali svojega otroka. To je njihova naloga. Naša naloga pa je, da poskušamo dejansko tudi slediti otroku to, kar so otrokove potrebe, da otroka čim bolje razumemo, kako se razvija skozi leta, kaj v določenem trenutku potrebuje, da mu pripravimo ustrezno okolje, pri nas je tukaj velik poudarek, da otroku pripravimo ustrezno okolje, da se v tem okolju lahko pridobiva znanje, raziskuje, sam se uči in tudi seveda, da dobi to socialno dogajanje, druženje z sovrstniki. In temu primerno seveda potem so tudi razviti vsi materiali, ki jih otrok v osnovni šoli dobi, pa pravzaprav začne se že z vrtcem. Dokaj podobno pravzaprav, do tega trenutka Montessori in Valdorfska, ne? Dokaj podobno recimo. Odlično, ko berem različne
tudi kdaj kakšen forume in poslušam starše, veliko energije in gre, veliko sivih las nastane zaradi ocenjevanja oziroma zaradi ocen v šoli njihovih otrok, zaradi tega se mi zdi, da se kar precej obremenjujo. Kako je ocenjevanje na Waldorfski? Ocenjevanje v bistvu pri nas je opisno, no, zdaj, če gremo čisto konkretno in tako naprej. Čisto konkretno, zelo konkretno. Opisno ocenjevanje, to se pravi številčnih ocen ni, seveda se lahko tudi to pretvori, če kdo menja šolo ali pa kakorkoli ali pa da pride potem drgam, to se pravi so tudi prevedljive ocene, ampak v bistvu gre pa sam pouk, ne, šola je malo več, kot samo testi, pisanje testov. Ne. Testi so pač malo zazraven, ampak dejansko gre, da jaz bi rekel, osnovna naloga šole je, da ne ubije radovednost. Da ne ubije tist vesele do tega, kaj pa je tole, zakaj se tako. Ne, ojoj, danes spet v šolo. Se pravi, če to uspemo, smo že veliko naredili, da damo eno tako varno okolje, kjer otroci z veseljem hodijo. Torej, kakšne so ocene? Torej, ocen ni. Ocene so opisne, to pomeni seveda, da lahko, pa spet je različno, mi imamo tudi do gimnazije, to se pravi od vrtca do gimnazije, ne? V gimnaziji so tudi opisne ocene, ampak seveda gre pol na številke, na koncu. Se pravi, otrok pride domov in reče, ne more reči, danes sem dobil pa petko, a ne? Ampak reče kaj? Ja, danes sem se naučil nekaj, ne? Se pravi, tole je bilo pa, kaj je bilo zdaj, ne? Ja. Čeprav je spet ena stvar, ki je, ne? Mi poskušamo ne dajati odgovorov takoj, ne? To se pravi, vprašanje postaviti, ne? Da on mečkan tuhta, pripele učitelj uro do neke točke, ne? Kjer je pravzaprav vprašanje, ne? Kaj ste, ne? Zakaj pa tisto zeleno, zakaj pa ni plava, ne? In potem šele pol naslednji dan otroci prinesejo, otroci razmišljajo o temu in potem grejo naprej. To se pravi, ni namen, tole je prav, tole je narobe, absolutno, vse je prav. Ne? Samo zdaj razmišljati, da znaš utemeljiti zakaj, da poveš kaj in da začneš razmišljati o stvarih. Kako pa je pri vas ocenjevanje? Ravno tako ni ocenjevanja. Tisto, kar je ključno delo učitelja je, da dejansko vzbudi v otroku neko radovednost po raziskovanju, po pridobivanju znanja. In ocene to ubijajo? Ali naredijo preveč pritiska? Poglejte, ključno je vprašanje, kako otroka zbuditi nek interes, da se uči, da se rad uči, da ga stvari zanimajo. In pri tem seveda ima eno pomembno vlogo, vsaj pri nas tudi imajo kombinirane oddelke, namreč vemo, da se otroci zelo hitro učijo drugo drugega. Včasih rečemo na ulici, žal, sicer slabe stvari, ampak to je en zanimiv ključ. In če naredimo kombiniran oddelek, kjer so otroci različnih starosti in da je v tem oddelku delovno vzdušje, potem seveda otroci, ki pridejo v razred, ki so v razredu, potem gledajo te starejše, kako že pišejo, kako računajo in si tega želijo in jih to vleče. Zdaj seveda ocenjevanje ima pravzaprav na en način vlogo, da pokažemo, koliko naj bi otrok znal, po eni strani, po drugi strani pa lahko rečemo tudi motivacija. In nekako poskušamo otroke motivirati na drug način, vemo pa, kaj kakšen otrok zna preko materialov, ki smo jih pripravili, a jih že obvlada in ne nazadnje tudi, ali to zna razložiti najšemu otroku. Tako da to opisno ocenjevanje je tako, da mi približno vemo, kje otrok je z znanjem, otroci pa niso izpostavljeni temu dnevnemu redu oziroma po eni strani kontrolnemu preverjanju narok pisnega ali pa spraševanja. To poskušamo narediti na drugačen način, tudi na način samoevalvacije, da se z otrokom pogovorimo, kaj pa on misli, na kakšnem nivoju je znanje in s tem krepimo tudi samostojnost otroka, ki je pa tukaj tudi zelo pomembna. Koliko otrok zna biti samostojen, ne samo kaj se zna naučiti, bodi si iz nekaj, kar mu je dano, iz knjige prebrati, ampak tudi kako zna samostojno poiskati stvari, kako zna samostojno načrtovati svoje delo in ne nazadnje tudi vrednotiti to, kar je naredil. Kako je potem recimo na koncu leta, ne, kar rečejo, ja, pa sem bil prav dober, pa odličnjak, pa se pravi tega dejansko potem takem ni niti na Waldorfski, niti na Montessorijo. Se pravi nekega spričevala, letnega spričevala na koncu, česa je pol odvisen, a boš dobil uno igračo, ali boš dobil un motorček, ali ne vem karkoli, kako? Zdaj, namen ocen je vzpodbuditi, ne, to se pravi, ne, enega moraš seveda napisati drugače, kot drugega, ne, enega moraš bolj ostro prijeti, pa mu reči, lej, tole ni bilo pa nič, ne, vse skupaj, za drugo boš pa ubil s tem, ne, to se pravi, boš pa čist za kompleksen. Zdaj treba tako videti, komu pišeš in kaj pišeš. Zato je zelo pomemben, rečemo,
Pri nas ima razrednik praviloma gre vseh 9, če govorimo o osnovni šoli, ne, gre 9 let z razredom gor, tako da otroke res pozna noter. In on ve, ena in ista oseba. Ja, ja, je razrednik in v bistvu to glavno uro, pri nas je ena specifika, ki se reče glavna ura, to je te 2 uri, celi uri od 8 do 10, je, ne, zjutri, in to ima razrednik. Ne, v glavnem vse, ni čisto vse, ampak nekako vse. Ne. In zdaj s tem, ko on ve, kaj kdo rab, ne, malo je treba love sandwich, ne, malo dobro, malo kritike, potem spet malo naprej. Se pravi, prilagodi posamezniku. Na katerem področju naj dela, predvsem so tukaj na sveti, ne, kje naj dela še naprej, kje se je res izkazal, en se pač trudi, drug se nič ne trudi, pa je boljši kot drug. Ne. In je zelo različno, ne, se pravi, te zadeve so zelo različne. Seveda, na konc pa pridemo vse na tisko pa za prehod naprej, takrat pa pride številčno. Ne, in takrat je treba potem to pretvoriti, če kdo zapusti, če kdo nadaljuje, kle pri nas na gimnaziji, potem pač dobiš številčno oceno. Kako je s kaznovanjem? Jaz verjamem, oziroma spoznala sem že večkrat otroke, ki so dejansko obiskovali ali Montessori ali Waldorfsko in vidim to iskro, to radost dejansko v njih, ne v smislu šola je zapor, ampak da grejo z veseljem. Ampak zagotovo tudi pri vas in pri vas na Waldorfski in na Montessori sistemu pride do tega, da je treba da je kjer ga kaznovati, da je šel mogoče predelež, da je šel čez neke meje. Kako gledate na kaznovanje v sistemu Montessori šole? Če ravno spodbujamo svobodo, seveda ta svoboda ima vedno meje. Kar pomeni, otroku je najprej potrebno postaviti meje, neka osnovna pravila, ki so potrebna za to, da najprej razred, ko skupnost lahko med sabo živi. Tri taka osnovna pravila, kot so naprimer spoštovanje materialov in okolja, spoštovanje samega sebe in spoštovanje sošolcev in učiteljev, so taka pravila, ki so, od katerih ne odstopamo in pri katerih smo zelo zahtevni. Kaj pa seveda otrok čez dan, katera dela si bo izbral, kje bo raziskoval, to pa je njegova svoboda, kjer on lahko to svobodo izraža in ustvarja. Bo delal več matematike, več slovenščine, bo delal stvari, ki povezujejo, nekaj raziskoval, tukaj je on svoboden. Nekatere meje pa imamo, ki jih moramo spoštovati že zaradi socializacije, zato ker živimo v nekem okolju in pri tem seveda smo dosledno ustrajamo in seveda, če otrok teh meja ne spoštuje, mu moramo to povedati, da če pač želi, če želimo biti skupnost, če želimo delati v tem razredu, moramo te meje spoštovati. Različno lahko pač otroku to razložimo, če tega ni sposoben razumeti, se potem lahko pogovarjamo, kako mu pomagamo, lahko to naredimo tudi načrt skupaj starši, kaj pa starši lahko naredijo, oziroma kaj skupaj starši lahko naredimo, da bo otrok te stvari razumel, tako da poskušamo na tak način stvari ravnati z njimi. Torej ni pisnih opominov, ni pisnih ukorov. Mogoče potrebno je tudi to, da otrok razume, da če je prestopil neko mejo, da ima to svoje posledice. Če pač nekaj ni pazil, če so stvari tla umazale, jih je potem pač potrebno očistiti in to ima svoje posledice. Poskušamo se izogibati kazni kot nečesa, kar bi pomenilo, nekdo je slab, ampak se poskušamo osvajati sistem v smislu odgovornosti, vsak otrok je odgovoren za nekaj, vsak človek je odgovoren in če te odgovornosti ne izpolni, potem ima to določeno posledico, ki je pa seveda neprijetna. Ok, neprijetna kot kaj? Da ne vem, nekaj razlije in mora pol to za sabo pospraviti, naprimer, v tem smislu? Naprimer, ali pa dopride k skupnosti, če je skupnost motiv. Ja, to se moramo dogovoriti, to je potrebno. Zdaj, seveda, tukaj je težko predpisati neka pravila. Praviloma se dogovorimo, se pa kdaj tudi zgodi, da mogoče ugotovimo, kar je zelo redko, da nekdo ne razume tega sistema ali pa da ni pripravljen za ta sistem, vendar kaj pa to je zelo redko. Kaj pa ti izključitev? Tudi to obstaja? Ne gre za, ponavadi gre za vprašanje, ali se razumemo, ali mi lahko otroku pomagamo, ali mu ne moremo pomagati in za dogovore, ki jih imamo na nek način starši, kaj narediti v prihodnosti. Na Waldorfski šoli, kako je glede kaznovanja? Mislim, kaznovanje je tako čudna beseda, bi rekel. Ne? Kletko, absolutno ni... Ampak največja moč mnogih staršev, ne? Kaznovanje, ja, ampak spet se govorimo. Mislim, problem je permisivna vzgoja, bi jaz rekel. Permisivna vzgoja je problem, definitivno. In posebej zdaj v družbi zmeri bolj. Se pravi, ampak
način postavljanja meja, se tako, ki je že Pavle rekel. Da se pravi, treba je najdeti en način, kako se otroku mejo postavi. Ja. In treba je vedeti, otrok ni pomanjšan odrasel. Se pravi, treba tudi na primeren način povedati. In nekje pač odrasel mora, jaz mislim, da je glavni problem, velik problem, nam rekel, glavni problem, velik problem je to, da starši dajo otrokom prekmal odločanje. Se pravi, o stvarih, ki pravzaprav oni nimajo pojma. Ne. Se pravi, tako, začne se pa že s tem, ne, ko je mečken dojenček, ne, a boš žemljico ali boš kifeljčka. Se naveše, ne, kaj je eno. Ne. Ampak takrat vzem, tole je najboljše. Ne. To se pravi, daš, starši morajo dati en zgled, da vejo, zakaj se gre in otrok prvenstveno se mora počutiti varen. Zdaj, ostalo, kar se pa tega kaznovanja tiče, ne, to se pravi, absolutno ne administrativni ukrep. To je to, ker je to, je to, to in to je to predalček. Tega ni. Ampak mora biti z namenom, to se pravi, zakaj. Meja, postaviti mejo, seveda se dogaja, vse sorta se dogaja. Otroci se sklofajo, se skregajo, en to naredi, en on naredi. Takrat je treba potem najdeti, kako bo določen ta otrok v tem trenutku nekako nekaj odnesel od tega, da bo videl, pač, ko se ne dela. Ne? Ampak mejo je pa treba postaviti. Torej, kakšna je kazen? Ja, različna. Vzgojna. Ja, to je itak, ne. Ampak če rečeš, da ždo bo eno vzgojno, to lahko pomeni tudi, ne vem, klofuta na konc koncev. Mislim, v klofute, seveda se ne pogovarjamo o fizičnih kaznih. Ja. Mislim, razen, če je fizična kazen, da pospravi za sabo, če kaj naredil, ne. Seveda je lahko tudi fizično, ne. Ampak gre za to, da mora, tako ki je bilo, vse v bistvu je zelo podobno, ne. Posledica mora biti, ne. Če je nekaj narejeno, pač mora biti posledica. Kar se danes je tudi dost problem, je vse preveč govorenja. Ker potem on, ja, ne bom več, ja, oprosti in potem je zadeva rešena. Ni rešena. Ja, ne, hitro, fajn pride čez. Super, to vladajo in to otroci vladajo v nulo. Ne. Takole gleda, vse bo obljubo, se obrne na ne veš, kaj je naredil. Ne. To se pravi, to ni nobena stvar. Da se samo ja, zdaj nas besede... zanima, kaj vi naredite, da ne pride do tega ja, pol to... več. Pride, prihaja skozi, to je proces. Ja. To ne moreš ti z enim dejanjem zdaj reči, od zdaj naprej pa nikoli več. Dobro. V bistvu je ponavljanje, ne. Tako kot čigumi ven. Čigumi ven. Ne? In to se ponavlja in potem pride nekako v podzavest. Ne? Otroca pa zmeri išče mejo in poskuša čez. In mi smo kle za to, da to mejo postavimo, ampak vemo, da je to proces. Ne? Vsi na zuni lahko je, mož biti odločen, ne? Odločen, ampak noter pa veš, da je to pač del odraščanja in del procesa. Ne? Se pravi, nekje on poskuša in so zdravi, če to poskušajo. Ne? To se pravi, da poskušajo čez mejo. Ne? Mm. Mi smo pa zato, da mejo postavimo, pa ga še mečke nazaj držimo. Ne? Zato, neverjetno potrpežljivi ja. Morate biti v obe sistemi. Ja. Poglejte, odrasli imamo neko izkušnjo in si rečemo, bomo to izkušnjo posredovali otroku, ampak otrok mora iti skozi proces sam. Če ravno v določenem trenutku otroku pripovedujemo, kaj se sme in kaj se ne sme in otrok gleda stran in imamo občutek, da on tega sploh ne sliši, pa mogoče tega otroka čez eno leto ali pa čez nekaj časa slišimo, kako z istimi besedami pripoveduje mlajšemu otroku, kaj se sme in kaj se ne sme. Ali vam kdaj rečejo, da vi od svojih otrok pričakujete premalo, glede na to, da nimate ocen, da jih ne kaznujete na nek tak administrativni način? Jaz mislim, da je ključno vprašanje, kako, kaj z otrok delamo na tem razvojnem in pedagoškem in učnem procesu. Načeloma ni teh pripomb, mislim, da so naši otroci zelo angažirani in delavni in od njih pričakujemo tudi, da so delavni in da se angažirajo. Tako da mislim, da to ne bi smelo biti težava. Aha, ja, ne, pri vas tudi ne rečejo? Ne, mislim, odraščanje je proces. Da se sam tam igrajo, pa rišejo, pa deleč nekaj plešejo. Tega, ne? Deleč od tega, mislim, je zelo, če gledate matematiko pri nas pa tako naprej, ampak seveda je pa nemogoče na drug način je čez gibanje. Zdaj, če je veselje, zraven še ne pomeni, da ni zahtevno. In to je mogoče naš problem, kako so nas vzgojili. Ja, ker bolj moraš pa malo trpeti. Ne? To se pravi, zakaj bi mogel trpeti, da bo... Mislim, da odlično. Mi bomo nadaljevali tale pogovor, vprašala bom tudi, kakšna je priprava na življenje, kaj pa potem, kaj pa kasneje, ko se gre v službo in podobno. Ostanite torej v naši družbi, to je Klepet ob kavi.